Glede COVID epidemije lahko povem, da je res globoko zaznamovala letošnje se iztekajoče leto, pravzaprav vplivala na vsakdanje življenjske pogoje občank in občanov na eni strani, na drugi strani pa prav gotovo globoko zarezala tudi na delovanje posameznih inštitucij različnega pomena v družbi in dejavnosti, če smo pri predšolski vzgoji, osnovnemu šolskemu izobraževanju do gospodarstva. Skratka, vsi smo bili nekako aktivno vključeni v pravzaprav, oziroma smo morali upoštevati vse pogoje, kako nekako živeti z epidemijo oziroma z virusom. Lahko pa povem, da sem pa kot župan občine Rogatec res zadovoljen, da v vseh teh težkih časih so naše občanke in občani, skratka vsi, ki živijo v naši občini, upoštevali, se pravi, vsa navodila stroke. Vemo, da ni bilo lahko. Zdaj na eni strani tisto, kar je predpisovala država, je bilo zelo pomembno in so se tega držali, na drugi strani pa tudi moram povedati vse tisto, vsa tista področja, ki so nekako bila vključena v samih smernicah, katere so jih dajala, je dajala tudi naša civilna zaščita, tako da se je skratka tisto, kar je bilo napisano ali pa bi rekel nekako bilo potrebno upoštevati, da se je to tudi upoštevalo in ravno zaradi tega nekako smo tudi v naši občini vso to časovno obdobje dobro preživeli ali bi lahko rečem tudi uspešno prebrodili to obdobje. Po drugi strani pa moram povedati, da sem zelo zadovoljen tudi z vidika, kar se tiče realizacijo določenih nalog, ki smo jih si zastavili pri planu investicij za letošnje leto, tako da smo dejansko vse tisto, kar je bilo zastavljeno, tudi uspešno končali, mogoče 2-3 projekta, ogromno se je postorilo v zdravstvenem domu Rogatec, obnovljena, na novo urejena zdravstvena zobna ambulanta, potem smo uredili še en prostor za še eno zdravnico v zdravstveni postaji Rogatec, pričeli smo z gradnjo gasilskega doma, ogromno se je postorilo tudi na dodatnih vsebinah, kar se tiče turistične ponudbe na območju muzeja na prostem. Skratka, leto smo kar uspešno zaključili. Sem kar trdno prepričan, da nas bo naslednje leto še kar zaznamoval COVID-19, skratka še vedno se bomo ukvarjali z tem virusom, ampak seveda smo vsi optimistični, tudi jaz kot sem trdno prepričan, vsi, ki živimo v občini Rogatec, da bomo pri tem uspešni, skratka vsi veliko pričakujemo od zdravila in prav gotovo je to področje, s katerim se ne bomo ukvarjali samo, če lahko tako rečem, v občini Rogatec, ampak skratka vseh občinah v Sloveniji in tudi v svetovne merilo. Seveda vsi si želimo, da bi prihodnje leto le prineslo veliko sprememb, kar se tega tiče, da bomo spet nekako normalno zaživeli, da bomo vse tisto, kar dejansko planiramo tudi v prihodnjem letu, lahko realizirali. Moram povedati, da sama občina Rogatec pri pripravi tudi proračuna za naslednje leto oziroma naslednje dve leti imamo kar precej investicij v planu in upam, da bomo tudi na tem področju uspešni, mogoče samo 2-3 zadeve, vrtec Rogatec, dom starejših, dokončanje gasilskega doma. Skratka, pred nami so veliki izzivi, bodi si na nivoju občine, prav gotovo so veliki izzivi tudi pred Slovenijo, pa tako, kot sem že omenil, celoten svet, pravzaprav vsi si želimo, da premagamo virus.